Spomnimo, zaradi zapleta pri pridobivanju pravnomočnega gradbenega dovoljenja, ki ga občina ni uspela dobiti pravočasno, bil pa je pogoj za dokončanje vloge na javnem pozivu in s tem za sprostitev sredstev, je proti koncu leta 2021 po vodi splavala priložnost, da bi v Šmarjeti za naložbo v poslovni coni pridobili kar 1,6 milijona nepovratnega evropskega denarja. Splošno je znano, da zaradi, bi rekel, nesmiselnega nagajanja enega od lastnikov v coni, smo za nekaj dni zamudili v bistvu na prejšnjem ukrepu, da bi dobili nepovratna sredstva in tega nismo nikoli skrivali. 1,4 milijona evrov vredno izgradnjo prometne in komunalne infrastrukture je bila občina tako primorana financirati z lastnim denarjem. In že danes je cona v bistvu praktično na 99% zgrajena. Poiskali smo nov vir sofinanciranja za objavo tega razpisa in evropskega denarja. Bo potrebno še nekoliko počakati. Ker ti postopki niso v rokah občine, trenutno ni mogoče napovedati, kdaj bodo nepovratna sredstva lahko pridobili. Lahko pa samo povem, da gre za zelo pomemben prispevek, za zelo pomembna sredstva, ki bodo omogočala v nadaljevanju v bistvu nadaljni razvoj občine, tako v sami coni, kot tudi v bistvu za realizacijo ostalih projektov. Najpomembnejša občinska naložba na gospodarskem področju naj bi bila sicer sofinancirana iz dogovora za razvoj regije. Operativni načrt je potrjen in tudi regionalni razvojni program, tako da vse podlage so, vsa potrebna dovoljenja z naše strani tudi. V Šmarjeških Toplicah torej čakajo na nov razpis, šele na to bodo projekt zaključili s pridobivanjem uporabnega dovoljenja. V primeru podobnih pogojev, kot na prejšnjem javnem pozivu, se občina lahko nadeja 80% sofinanciranja.